Da imata les in umetnost lahko veliko skupnega, dokazuje Natja Janković, diplomirana oblikovalka, ki je svoje znanje pilila na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje ter Academy of Fine Arts v Benetkah. Oblikovalko pri kiparjenju z lesom, kot ga imenuje sama, inspirira japonska umetnost obdelave lesa. Zato se ne brani nepravilnosti, ki jih v les vriše narava. Obiskali smo jo v njenem slikovitem ateljeju v Kortah. Smo v čudovitem ambientu, kjer se hvalnica lesu poje na prav poseben način. Naša gostiteljica je pred leti dobila zares nenavadno idejo, da bi izdelovala lesene umivalnike. Ampak njeni zgodbi je šlo s časom samo še na bolje. Natja, povejte mi prosim, kako vas je pripeljalo do tega, da ste se spravili izdelovati lesene umivalnike? Ja, ideja je štartala pri našem lesenem umivalniku doma, ker v bistvu sem iskala neko rešitev, kako bi opremila mojo kopalnico, da bo nekaj posebnega. In potem nič mi ni ugajalo in sem rekla, nič bom ga naredila kar sama. Tako da sem v bistvu prvega naredila zame in za mojo družino. In od tu potem vsak me spodbude z okolja, pa dej še kakega, pa dej še to. In tako nekako potem je zadeva dobila nek pogon in štart in od tu smo začeli pa še za ostale ljudi delati. Kako so pa kaj vaši znanci pa vaši domači gledali na ta vaš podvig? Ja, vedno so gledali z skepso tudi moji starši, ne samo od mojega moža. Moj sam poklic ni tipično ženski poklic, ni dosti ženski kipark, ker je samo obdelava in tako fizično težka. Tako da je vedno ta skepsa prisotna, vedno jo slišim, tako, ne, a ja, tvoja pa z motorko žaga, a ja, ne. Natja ima pa delavnico gor, tako da vse na zabaven način ni nikoli nič slabo mišljeno, ampak tako jim je vse malo čudno, logično, ne, ljudje, navadno ni to veljalo za žensko delo, no, in z tega največ skepse, no, kar se tiče. Ampak zakaj ravno les? Les je en tak topel, lep material, ki zelo poživi prostor. Ni tista hladna keramika, ni umetna masa. Meni se je zdelo lepo, da imaš, ko se zjutraj ali zvečer urejaš, da imaš še neke narave okrog sebe, da niso samo ploščice, pa vse hladno. Les in voda se ne marata, to vemo vsi, zato sem se na ta problem posebej pripravljala 2 leti, sem študirala, kako to narediti, da naš umivalnik ne bi rabil nobenega vzdrževanja. Se ga enostavno montira in to smo dosegli z eno tehniko, 7 sloji zaščite v bistvu. Les mora biti seveda perfektno suh, ko je celotno obdelan, ga jaz premažem z 5 sloji epoksi smole in potem na vrh dam, glede na željo stranke, ali mat ali svetleč lak. Tako da potem, ko je to narejeno, zdaj po zadnjih izkušnjah je zdržal naš prvi prodan umivalnik 10 let. Tako da... Iz tega si ogledali, v kakšnem stanju je, kako zdaj izgleda ta? Jaz sem isto vprašanje imela za to stranko, ne, in je rekel, da je tašen, kot smo ga pripeljali, da nima nič. Tako da moram potrkati na les. Ampak v tej svoji leseni ali pa lesni zgodbi niste sami, ne? Je že v resnici veliko družine vpletene. Ja, v tej lesni zgodbi sem jaz v bistvu z veliko podporo mojega moža sploh uspela priti do tle, ker midva nismo imela nekega kapitala začetnega in smo vse sproti se dofinanciralo in tudi naredilo. In potem tudi ostalih članov moje družine, tašče, ki je dala ta prostor, kjer smo danes. V kakšnem prostoru smo v resnici zdajle? To je 150 let stara istrska hiša. To je bil v bistvu hlev, ta del, in tisti delček tam je bilo stanovanje. Ker je bil to hlev, tle je bilo seno, tu po tleh je bil les, to je bilo vse gnilo, streha je padala dol, vse je bilo naloženo s smetmino. Ko sem jaz rekla, ko sem to videla, sem rekla, to bo moja galerija. So se vsi smejali z mojim možem pred. Natja pri svojem delu prisega na slovenski les, največkrat hrast, ki je zaradi svojih karakteristik najbolj trpežen. Sicer pa je oblikovalka odprta za široko paleto lesnih vrst, od češnje, javorja pa tudi bukve. Nekatere najlepše kose je našla pred leti po žledolomu, saj je prepričana, da je mogoče prav iz vsakega kosa lesa narediti nekaj uporabnega in lepega.
Navdušujejo jo grče in razpoke, številne nepravilnosti, ki še dodatno prispevajo k močnemu karakterju lesa. Natja, kakšne tehnike uporabljate pri sami obdelavi tega lesa? Kako dosežete tako obliko? Japonci so me vedno navdihovali in me še danes navdihujejo, ker oni so neverjetni mojstri obdelave lesa. In oni nikoli ne uporabljajo skoraj strojev, večino delajo ročno, gledajo, kam drevo rase, tako morajo biti noge in tako, mislim, res so neverjetni. Mene so bolj navdihnili v tem smislu, da jaz nočem uporabljati lepil. Tako da tu so mi največ dali, no? Ker oni probajo, da narava ostane skoraj nedotaknjena. Ne? A prepoznate, kateri les se je za časa življenja imel boljš, pa kateri je bolj trpel? Ja, to se vidi recimo pri tem hrastu, da je zelo trpel, zato ker so letnice zelo skupaj, pomeni, da je se mučil, da je rasel, ne? Kar pa tudi pomeni, da ta je dosti bolj trpežen, bo manj pokal, manj se bo vrtel, manj se bo spreminjal, no? Tako da sem se potem z leti naučila tudi pogledati, ko kupujem les, ali bo v redu zame, ali bo spremenil obliko in potem mi dela težave, ne? Ga je pa tudi malo teže zaradi tega obdelati, ha? Seveda. Je dosti bolj trd, ne? Tako da zahteva pač malo več ur. Saj, taki smo pa tudi ljudje, ne? Ja. In tako smo tukaj dobili res lep dokaz, kako lahko lesu, temu čudovitemu materialu, prek takole ekskluzivnih izdelkov tako rekoč vdahnemo večnost. Samo pravi oziroma prava mu mora posvetiti svojo domišljijo in svoje delo.